Čas je za drugo epizodo. Torej, pred nami je in se bo vsak hip začela odvijati epizoda z naslovom Eminenca. Dober večer, bratja. Kako ste? Zbrali ste se, vidim, v velikem številu. Bratje, fanči, gospod profesor. Da? Stopimo si skupaj in si podajmo roke. Milan, Marjan, Boris. Fantje, pejmo, bližje, obkrožite Eminenco. Stopite sem, kajti moje srce je polno ljubezni in ognjenega dima. Prosim, povejte mi, govorite mi o sebi. Zlijte svojo dušo v mojo. Premešajmo se. Milan, Marjan, fantje, lepogumno. Lepo gumno. Gospod profesor, povejte nam, kako se počutite? Torej, Eminenca, krasno mi je pri duši, ravno ker sem pred kratkim opravil nalogo, ki ste me bili zadali. Torej, uredil sem korespondenco in otvoril današnji večer. Ste se butnili v glavo? Sem, Eminenca. Izvrstno. Izvrstno. Kako se počutite? Bajno. Ekscelentno. Res. Bolje se ne bi mogel. Mogoče temu tudi zaradi te polne lune danes, kajti vzdušje je neverjetno mirno. In prav je tako, kajti naj bo. Med nami se namreč nahaja tudi novinec, ki sem ga srečal spodaj. Nisem ga opazil. Kje pa je? Tamle okol tu, v temi. Seveda, še dvomi, še ja, nekakšen večer. Dober večer, mladenič. Stopi bliže. Nic se ne bojte. Kdo ga je pa pripeljal? Jaz, Eminenca. Spodaj. Vi, gospod profesor. Ko sem prihajal vsega. Izvrstno. Da. Previš je slonil izgubljen ob svetilki, pa sem ga povabil gor, seveda dvomi še in ne verjame v stvar. Ampak vidim, da si je že obril glavo. Da? To je pač storil na torej, prigovarjanje fanči, zdaj veste, kakšne potem je. Skoraj da ne moremo več govoriti o dvomih. Mladenič, razumite moje besede. Vrzi v ogenj vse, kar imaš. Tudi čevlje. In ko ne boš imel ničesar več, niti mrliškega prta ne, se vrzi nag v ogenj. Bravo, Eminenca! Bravo! Kako ne, gospod Eminenca, lepo povedati. Res, korekten govor. Ja, gospod Eminenca, a veste, kako sem vesela zdaj, ki ste prišli. Prav sem se tako, veste, en prepiv smo imeli, no jaz pa nisem nezadovoljna s tem ta mladim, ta novim, ki se je zdaj jih nam prišel. Sej najprej mi je bil simpatičen, nič ne rečem, ampak pa je pa kar nekaj začel ugovarjati gospodu profesorju. Pa sem pa kar nekaj govoril, da se ne strinja, kaj, a veste, da me je pa malo pogresel, pa še malo preveč. No, fanči, pretirava se vida. Fanči. Pusti človeku, da izpove svoje dvome. Da, res. Marjan, pristopi in povej, kako ti je butanje pomagalo v tvojem privatnem življenju. Ja, kakor bi rekel, to je bilo. To se je kar bi odsekal.
To se pa mora... Dvomil sem, kakor sem mogel, sem dvomil z vsem svojim... Vsem svojim telesom, z dušo in z mojim organom. Glavnim organom, mi rečemo organom, organ, glica, mislimo z organom, mi mislimo prispodobično glavo. Torej, kaj bi odsekl? Jaz sem čist drug človek, jaz se ne spoznam več, mama me ne spozna, oče me ne spozna, jaz nam nimam prijateljev, čist sam sem na tem svetu, pa sem nezadovoljen. Srečen kukr leke, juhuhu, tak, da bi se kar poželil od vesele, tak sem, res, res, verjente mi, faktično res. Sedaj nam pa še to povej, Marjan, ali si že naredil maturo, kaj ti v spominu imam, da si padel na maturi v večerni šoli. Si to zdaj popravil, odkar se butaš z glavo v skalo. Ja, še dva diferencijala mi manjkata, ampak jih bom pa zvozil, kaj je lija, brez kaj bi bote. Brez kaj bi bodite, vam obljubim, ali pa se, če hoče, se pa to zdaj trikrat butnem. Pa se grem pred učit. Naredim pa, se sem jih 77, sem jih položil zdaj v zadnjih mesecah, kar je Marija poje, kar je me. Ja, res, res. Skos če pev lukni, ali se pa buta. Periden, Marjan, periden. Ja. Stopimo in se zaglejmo v luno, poglejte jo. Ozrimo se v to neizmerno nebo. Kakšna lepota je nad nami. Ali ni tako, fanči? Gospod profesor, jaz sem zelo zadovoljna. Lahko vam povem, da tako pomaga. Butac, meni tako pomaga. Pa tudi moja sestra Mici. Sej se jo še zmeri spomnite, a ne? Kako se je ne bi spominjal? Tudi ona je zelo zadovoljna, veste. Je pa tak človek, tak tip človeka je, da je pa nekako, veste, zmeri neki rentač, zmeri more neki rentač, pa rentač. Tako da sem jo jaz včasih, jo sem jo že prav neveličena, veste, res prav neveličena sem jo. Ko vsakamo se ozri z ljubeznjo, fanči. Res je. Sprejmi njegova darova in mu dajaj iz svojih polnih rok v nedresa. Res je. Pravisimo. Pravisimo. Aplaus, eminenca. Gospod eminenca. Gospod eminenca, a lahko še jaz povem? Martinčič. Valentinčič. Valentinčič, vidim, da imaš obleko pobruhano, gospod profesor. Da. Kaj je bilo narobe? Naj ekspliciram in obelem razložim fenomen. Valentinčič na lastno zahtevo smo ga vrgli alias zadegali v skalovje. Od neverjetnega šoka in obenem in od kasnejšega zadovoljstva, euforije, se Valentinčič skozlal, pardon, je izmetal svojo današnjo prehrano, spravi zajtrk, kosilo. Moram reči, da se je dobro držal in da pa še ni dosegel tiste stopnje, ki jo je hočel in nekako prišlo je tukaj, v tem primeru je prišlo do prepira seveda z Ludvikom, med Ludvikom in med Martinčičem, oziroma Valentinčičem. Sprla sta se, žalil ga in tako naprej. Mislim, da je sedaj Valentinčič vse v redu, kaj ne? Jaz zelo se zdaj, odkaj je gospod Eminenca prišel, sem v redu. Se dobro počutim. No vidiš. Ja, no. Sam bi pa to povedal, da prej pa nisem mogel drgač, skoče da sem bruhal. Valentinčič, saj ni to nič hudega, če si bruhal. Seveda ne. Vsak dan opravlja človek svoje telesne, majhne in velike potrebe. Čemu bi se tega sramovali? Bodimo veseli, da smo ustvarjeni, kakor smo. Bodimo tega veseli. Poslušajte, res. Resnica je, kar govorim.
Naj nam večno živi Butnskala, simbol človekove prodornosti, kajti butanje samo nam ne sme pomeniti več kot simbol. Nam gre za tisto, kar je za skalo, kar je za udarcem. To hočemo doseči. Kadarkoli se butnemo, se zavedajmo, da prihajamo v tisto območje, kjer se izpolnjujejo človekove želje, kjer se izpolnjuje človekova prava narava. Res ja, res ja! Ja! Butn, hura! Butn, ja! Ja, jih pa še jaz rad povedal. Jaz bi pa tudi tole rad objasnil. Zdaj tega, ker jaz sem bil prej groden tak človek, introvertiran sem bil zelo. Preden sem se začel butati. Nisem mogel s nobenem spregovati kakšne besede. Neč drugega nisem delal, kakor da sem hodil v tovarno, pa sem lepo. Sem delal za strojem in pa domov pa spat. Pa jaz pa spat, pa spet v tovarno, a ne. No, in zdaj sem se pa zelo spremenil, sem se pa odprl, sej naredil, sej mogoče bolj še drug povejo. A je res ko, a imate ta občutek? Res je, da sem začel več govoriti. Da, res, nekako si... Da sem se bolj odprl. Bolj socialen postal, kakor so te poznali tvoji intimni kolegi in mi poročali raportirati o tebi, ne, seveda, ker vodim res dokaj jasno statistično korespondenco o vas vseh tukaj in seveda tudi o drugih stvarih, o katerih bom spregovoril kasneje. Res, Valentinčič, velika sprememba se kaže tako na tvojem licu, kot verjetno tudi v tvoji notranjosti. Poslušajte, lepo smo se pogovorili, le nečesa mi še manjka. Tiste razumetosti, tiste živahnosti, kakršna sem je bil vajen z naših prejšnjih sestankov, tega danes ni. Zarajajmo proti tistim vratom in se združno butnimo. Storimo to. Ja? Prosim. Pa profesor se bo zelo prijela. Prvo vsi skupi. Zarajajmo. Prvo vsi skupi. Ja. Gremo torej. Prvo. Torej, združno. Združno pejmo, ja. Lepo se za roke primte. Fanči. V kupu ti, si. Ti, kakor mati, nas popeli naravnost z glavo v samo železo. Fanči. Prebimo ta simbol trdnosti. Zgubimo se v etru. Fanči, primi me za roka in zdrviva. Prvo! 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 Zadovoljni smo. Mi je to pomagajko. A vi ste, gospod profesor, ker jaz se prilavasko obutnem, jaz grem počast, pa je pa ostro odarem. Si videl. Zdaj smo šli pa malo drugač. Smo pa ne drugači. Z ljubeznijo in z radostjo, kaj ne evidenca. Seveda, pomaga. Vam povem, kako me zelo pomaga. Mene glava sploh več ne boli. No, jaz sem že čist... Vse migrene so me šle strano, odkar jaz glava sploh čutim ne več. Se mi zdi kukr, da je zgilna in uznov vse težave današnjega življenja. Ludvig, kaj pa ga? Naslonil sem se na ograjo in jih opazoval. Tekli so za Ludvikom kot kakšne lutke in ga lovili. A iztrgal se jim je iz rok in se zaletel v železna vrata. Ludvig, kaj ste boji?
Za let vse je. Oplezal. To se nam ne sme nikoli več zgoditi. Videli ste, kako strast zapelje človeka. Res, nekako... Ja, jaz ga nisem mogla parijeti se. Sej prihaja zdi k sebi. Se ste videli, da se je Marjanu krzor iz roki strgo, pa ste mu pa se zeletu, pa se mu tar dvakrat. Skoro učinem ta človeku. Moreči občutek preteklega dne je še vedno tlel v meni. Spomnil sem se, kako sem brez cilja hodil po cestah, iz lokala v lokal. Celo nek film sem šel gledat, a že sredi filmskih novosti sem ostal in zapustil dvorano. Ali si je bilo sploh mogoče misliti, da bi zdaj sredi teh blaznežev našel mir? In vendar sem čutil, kako postaja vse enost, ki je dotlej s težkimi krili čepela na meni, vse bolj prijetna. Ludvik, zdaj nam končno povej, ustani, ustani na noge. Stani na noge, Ludvik. Ludvik, pobar se, idem ti. Ludvik, ustani na noge in ne igraj komedija. Da, poslušaj. Moraš nam povedati, Krivico? Zakaj si nas spravil v take skrbi. Govori, Ludvik, pripoveduj. Gospod Eminenca, jaz vam namoram, meni je žal. Meni je žal za vse. Zdaj mi je žal, res, ja? Mislim, meni je žal. Res, nisem hotel, samo me je pa... Enostavno potegnil nekaj k tistim vratom. Vidite, strast. Da nisem mogel več zdržati, no. Jaz sem se moral zaletet. Gospod Eminenca mene včasih tako me zagrab, da se kar trešem, ka grem po pločnik, ko sem zadnjič se tolko z glavo v pločnik. Pol me pa policija prijela. Vidiš, Ludvik, narobe je. Če boš tako delal, se ti zna zgoditi, da končaš v norišnici. Tega pa si, menim, nobeden izmed nas ne želi. Nobeden? Ludvik, s tem spravljaš v nevarnost celotno druščino, celotno organizacijo. Vse nas. Ludvik, ali se zavedaš, kaj si storil? Res je. Ludvik, popolnoma si pretiral. No, pomisli, kaj bi se lahko zgodil, če bi te zaprli v norišnico. Pa bi pa še po nas prišli, pa bi nas vse zaprli v norišnico. A ne, gospod profesor. Ja, seveda, se dosti že za vsak trek zaprejo. Če nagledaš po polu, pa si že v norišnici. Pojdimo k stvari. Zadosti smo govorili o teh malenkostih. Gospod profesor, da. Kako je z vašo korespondenco s Berlinom, s Cirihom, s Londonom? Torej, da vam povem, s Berlinom... Ejte, ti spicite, kaj gospod profesor bo povedal. V Berlinu je stvar sledeča. Odprli so novo celico, imajo okoli 1200 novih članov. Neverjetno, kako se te Nemči stvari hitro širijo, veste, to je verjetno ta fanatizem v narodu. Veliko je ljudi, ki so proti, nekaj kritik je bilo že napisanih v občinskih oziroma v mestnih časopisih. Teda imajo nekaj težav s policijo, z teroristi in tudi komunisti nekako se ne strinjajo z delovanjem te njihove celice, te našega odcepka berlinskega, kajti baje so zelo atraktivno nastopajo z raznimi na zunaj zelo vidnimi mitingi, tabori in shodi. Vse veste, to je pač nemška narava, natura. London, seveda, druga, mračnjaštvo, tema. Zbirajo se po kanalih, pod mostovi, v raznih špelunkah,
In vse veste, poznate te londonske četrti, ki so sila izrabne, da jih uporabiš za temne, skrivne sestanke, ilegala seveda. V Londonu torej ilegala. Na Škotskem mir, tišina, nobenega glasu, le neko pismo sem dobil od McGregorja, to je moj zvest človek. Spominjam se, da, pripovedovali ste mi. Da, ki je najdel za to stvar tri za to godne mladce in so skriti v nekem čovnu, ki je zasnila nedaleč od Glasgowa. Kar se pa tiče Ciriha, moram pa povedati, da so novice katastrofalne. Zaprli so vse člane, zaprli so vodstvo in sedijo za pahi. In seveda so se za njih potegnili nekaj vplivnih advokatov, mojih osebnih kolegov iz predvojnih let. Toda stvar bo zdaj prišla na občinsko in kasneje tudi na meddržavno sodišče, kjer bodo razpravljali ravno o teh novih sektah, ki se tako hitro širijo. Zanimivo je to, da je France Press poudarila, da je sekta Butin, ki izvira iz slovanskih dežel, ni navedla niti kraja, niti datuma, kdaj in kako naj bi ta sekta prišla v švicarske kraje in seveda se razširila tudi močno na francoski kanton, ki je, kakor vemo, od že izza vojne, izza vojnih let, zelo dovzeten za najnovejše dogajanja v verskih srednjah, druščinah in drugih skupkih ter teh sličnih delovanjih po širom po svetu. Vsekakor nam tudi tovariš Leopold Bregant poroča iz Amerike, da so tam zapazili nekaj podobnih izpadov, da se tako izrazim, kajti Amerikanci so šli seveda na vse ali nič in priredili Butin zbor, zborovanje oziroma nekakšen povezan z nekim rock koncertom na livadi pred San Franciskom in prišlo je do splošnega škandala, kajti vrgli so omamljenega mestnega župana iz 5 metrov v skalo, ki so baje okoliški kmetje tam postavili v čast. Res prav po ameriško. Da, res. Prav po ameriško. Res ostudno. Torej, to je bilo za eno vse. Nenavadno, da. Kako si Američani, takoj ko dobijo neko stvar v roke, kako jo takoj umažejo. Da, res je. Preobrnejo. Z denarjem. Da, vsekakor. Zasvinjajo. Vsekakor je na tistem mitingu šlo predvsem za vse druge stvari, samo ne za glavno poanto in za glavno sporočilo tega našega... Da. Da. Marjan, se ti počutiš kot sektaš? Ja, jaz ne vem. Se dobro počutiš? Meni je čisto vse en, sekta ali pa fehta. Čisto vse en, veste, besede meni dosti ne pomenijo. Meni gre za en notranje počutje, za en ravnovesje, vse počutim takole prebavila, v redu, glava, ok. Torej, nimam kaj tle res za praskat oziroma se sprašvat sekta ali pa ne vem koga, ne vem kakšne pametne izraze, ne. Tam se tu vaš profesor tudi rekel, da smo ena taka empirična družina, ki skuša nekak na enem višjem nivoju doseči en spoznanje enega, kaj sem, božanske svetlobe. Ne? Izjemno lepo. Zapomnimo si ta stavek in ga ponovimo večkrat. Empirična družina smo. Empirična družina. Ki da. Si išče, kako ste rekli, gospod profesor? Ki si išče spoznanja v božanski svetlobi. To je nekako zadnji simptom nekako. Empirična družina, ki si išče spoznanja v božanski svetlobi. Spomnimo se tega. Mimogrede sem se spomnil še enega izreka. Da hočemo živeti za drugega. To je samo stečaj sebičnosti, ki si odprel sošestčini novo trgovino z družabnikom. Ljubimo živali, kajti naše predhodnice so. Ljubimo vsa in vse. Ljubimo sonce, ljubimo luno, ljubimo celo življenje,
ki se nam je danes to noč dalo v takem lepem, poglejte, v takem lepem prizoru, kakršen je na tej terasi. Poglejte, povsod okrog nas tema, povsod okrog nas noč. Ampak, ali vidite tele majhne lučke v stanovanjih? Vidite, to je človek, to je človek. Lučka v noči, ki sije, ki išče svetlo, prihodnost, končno spoznanje. In zato nam ni treba biti v skrbi. Našli ga bomo. Vrzi v ogen vse, kar imaš, tudi čevlje. In ko ne boš imel ničesar več, niti mrliškega prta ne, se vrzi nag v ogen. Tem, ko so drugi rajali, je eminenca stopil k meni in me prijazno nagovoril. Komaj sem zadrževal smeh, ni mi pa bil zoprn. Rekel je, da je slišal, da sem trenutno brez stanovanja in mi že v isti sapi ponudil podnajemniško sobo pri Fanči, nekje v Medvodah. Jutri ob 10:00 pridite na avtobusno postajo in Fanči vas bo odpeljala tja. Je rekel, okej, sem si mislil, solidna zadeva, zakaj ne? Potem sem hotel še malo govoriti z njim o skalah in takem, vendar je rekel, da bova imela še dosti časa za modre pogovore. Naslednjega dne ob 10:00 na avtobusni postaji. Dobar dan. A ste vi ti študent, ki bo pri nas, ki mi, jaz sem sestra od Mici, veste? A, kako bo to? Mislim, jaz so rekel, da bo Mici prišla. Oziroma, da bo Fanči prišla. Ja, veste, si pa nogo zlomila. Je malo narodno stopila, trikratno spiralno zlomila. Ja. A jasno ste vi tist, ne? Videli, ja, so mi rekli, da imate brado pa so. Samo meni so rekli, da bo Fanči prišla, ker sva se menila, da bi šla v Medvode. Pa je, da ima tam ona eno bajto in... Mene zanima tole, imate vi, ki imate vidi narbo, ste drugač, ste študent, kako ga ste? Jaz sem študent, ja. Študent, oziroma, imate gimnarija, mislim, koliko mislite prečvat na mesec? Me je Fanči ga omenila. Ja, mislim, ker to je taka soba, ki ste komplet upremljena. Kauč, komoda, namizna omarca, stropni luster pa tako naprej. Parket je pološčen, prosim, ne bode paste na šipe, pa sem nikar umila, vse pospravila na rože, prosim, pa na fikus, da paste tudi in tako naprej. Ja, mi smo tako računali, okoli 120 euro bi bilo, ne? 120 euro? Ja, potem pa nekako, potem pa verjetno od vas odvisni, kako se da obnašali, prosim, nobenih obiskov, nobenih, nobenega kravala. Haustor se zapira ob 8-9 zvečer. Ja, zdaj pa... Mislim, da je najbolj, da se domenimo s Fanči, ker jaz sem se pač z njo menil in sem na to pripravljen. Jaz nisem govorila za enkrat še o ceni, mislim pa tudi, da ni bilo mišljeno, da bi bilo to 120 euro. No, tako da, ja, jaz ne vem, jaz tako je, tarifa je taka, jaz sem imela že pre 3-4 študente, sem imela že na domu in ima zelo slabe skušnje z njimi, veste, ker so plačali, pa plačajo, pa zginejo, pa jih ni. Kaj ne, enkrat, 3 mesece se recimo je bil zadnji še Štefanju pri men in še celo ping-pong mislil sem mu dejala v najem, no, evo in... Za tista naj bila cirka 44 evrov na uro in, no in se je pokrne enkrat po 3 mesecih pa zginil. Zdaj, ja gospa, bom, brez skrbi bote, bom jaz že plačil, bom že nekak porihtal zadevo, pa tam eni pufi pa tako naprej in popak.
Ja, se je zastopan, da so to težave, no, se je samo, jaz bi se rad s fanči rajš domenil, mislim, s fanči bi rajš govoril, ne. S fanči, ja, fanči doma, veste, fanči nime lih toliko ve, kaj jaz, veste. V bistvu je to nekak, sem imala pol to hišo in nekak... Ja, pa ni zgledal tako, ona je meni rekla včeri preko eminence, namreč, ne vem, ali poznate, ja. Poznate. Da pa tudi profesor je rekel, da ne bo problema, ne, in pri tem normalno se mi zdi, da je bilo mišljen, da je to dobro. Mogoče sploh ne bi zdaj v Dnarju govoril, bi rajš kar s fanči govoril. Samo mi pa tam ne v Medvodah pogovorili, ker koga ste se vi potem na gor s tem profesorjem pogovarjali, profesor meni telefoniral, veste? Ali vam je telefoniral? Ja. Veste, jaz sem samo zaradi njega sem jaz pristala nekak, mi je nekak drag, ki je bil enkrat, če pa nas na obisku, veste, pa nekak je le človek na mesto, ne, imaš le eno odločno izobrazbo. Sam zaradi njegovih, nekak, zaradi njegovih besed, vse besed, jezik zna vrtiti, to res moram priznati, nekak zelo, zelo zna uporabljati besede, samo veste kaj, takole, to treba nekak se bolj detaljno pogovarjati, ker ti so nekako nekak vse paušalno, vse nekak nahiter in mislim, da to ni, da takole se ne moramo imeti za ne takele, za en tuji mil mija, ne, jaz pa sploh ne poznam, ne vem, odkot si zvirate, kje ste doma. Kako ste pa potem sploh prišli vi na čakat me? Ja, no, veste kako je, fanči reka, da moram, ne, da, ker, če ne bi ona prišla, ker se pa zaradi tega zloma noge, ne, sem jaz prišla sem, ne. Kako? Fanči si je nogo zlomila? Ja, sve sem na začetku povedala, ne. A ste rekli že, ja, nisem zastopil. Trikrat inspiralen zlom je bil. Pa kako to? V stopnicah, veste kaj, dole šla, na vrt je šla, veste, in so zelo težke kangle, ne, in pri tem, ker so stopnice na zavoj, veste, in zelo ostro zavijajo, fanči pa ima slab vid in tudi nekak ne more tako hitro oči obračati, ker je pa temno spodje, veste, in je bilo prežgan in se je jeva nekak čez pod arsenal temle na banalni lupa, ki je bil verjetno, to je verjetno za včeri za svak pustil, veste, bil na obisku in se tamali in pa banalno, veste, banane dol jedli spodje, ne, na stopnicah, no, in verjetno tam spod arsenal je padla in tako pa je to je neverjetno, jaz sem jo še včeraj sem jo videl zdravo. Ja, vidite, takole je bilo, točno na svoje je bilo, včeraj mislim, da je bilo to. Ja, včeraj sem jo jaz še zdravo videl. Ja, danes zjutraj je bilo to, no. Prosim. Danes zjutraj je bilo in smo jo operali rešilca, sem klicala tole pri sosedih, pri petku si, ki sem šla takoj na telefon in takole, ne. No in potem še so takse nisem dobila in tudi nisem dobila rešilca, ker smo vsi zasedeni. No potem šli sreč je bil Appelc doma in Appelc potegnil pa do nezgodne, no? In ima, do kolka ima nogo v gipsu. Ja, ne verjetno. Do kolka. Ne bi to je inspiralno zlom, si morate misliti. E, veste kaj, jaz sem takole pregledan, tovariš, kako se mi pišete? Ja, pravzaprav. Veste, ker moram le vedeti, s kom se pogovarjati nekak, nekam tuj ste mi, ne? Ja, zastopim, no sem samo, ime vam ne bo nič povedal. Namreč, dobro, lahko vam povedem, ja, no, sej, kralj, pišem se povedem, kralj, Ervin kralj, je pa... Tvar kralj, poslušte, meni se zdi, da vsem, da se moram videti bolj detaljno pomeniti, še s fanči, ker ja, jaz prosim, nisem jaz dovolj pripravljen, exaktno povkena. Jaz sem pričakoval, da boste, da bo prišla fanči in da me bo odpeljala v Medvode, ne? Ja, to sem no, jaz sem pa jaz tle in zdaj bom pa jaz odpeljala v Medvode, ker pa za titene zgode, ne, in s fanči ne vem, kako bo. In tako naprej. O, pogledajte, no, avtobus je že, no, se nam mora kar stopati, ja. Greva. Mora kar stopati gor, ker so pa, ne čakajo, veste, so zelo taki. V gneči sva prišla na avtobus. Vidite, stanči ste sestre, potem pravte, same stanujete. Samske sva, ja, samske sva, morda. Veste, nekako je bilo, je v obema sva, v bistvu je nekako razočarano življenje nad moškim spolom, ja. Pa sva rekel samo ostale, veste, če človek... Ste bile poročene? Ne, fanči je imela, ste rekel, ljubimca nekaj časa. Jaz sem tudi imelenega fanta v mladih letih, ampak pa nekako je tako prišlo, veste, pa vojska bila vmes, pa bal se je bilo pri nas, da se dotreba za mamo, pa za ataska, veste, celo vas bolna, veste, ker očetujo noge odrezali, no, in železniški nesreči mama je bila pa hroma že od rojstva. Tako da sem mogla le malo paziti pol, veste, ker se pa pol bo celo na otrocih, pa na enih plečih ležijo, veste, pa človek spozna ta
trdno življenje enkrat, nikoli nam ni bilo ne vem kako zelo, sem sposlan, ne. In tudi nimaš časa pozno ne kakšno ljubezen, pa da se ne vem koga zdaj gnav pa se slinu v teh kakšnem moškom, a veste kako to. Moški se pa posvoje tudi nekakih egoisti, ne, pa lahko zahtevajo en določen del ženske za zase, ne, in tako da sva le mislili nekak, da bi bilo bolj, če bi nekak bil skrb države, pa sva bolj nekak, takole vidite, ona se zapustila v Kolinski, jaz pa bolj še pa kmečka glas, ona zdaj sva bi upokojene, ne, pa mislim, da gre, ker je le mir večji, ker pa če bi nas zdaj še nekaj tukajšnjega bolanga ali pa silnjega moža pa en kapenih pamžal, ne, kako okoli tebe svetijo pa strašijo, pa bo pa skrbi spet pa šola pa pa tri pa tako naprej, ne. Kako ste pa vi pravzaprav prišli, mislim, v tej druščini, v tem butn skalarjem, če vas vprašam, a vi tudi butate? O ja, jaz zelo redoma butam, mislim. Ja, ali mi sploh ne izgledate tako, kako se razvite tako? Ja, veste, jaz sem še v začetni fazi, imam še tiste, uporabljam še tiste posebne butnološke, veste, to so posebni pasovi, ki si jih uviješ okoli glave, ki varujejo, nekako ima zelo nekako trhlo lobanje, sem imela že nekaj trikrat, ne zlom tudi jaz sama, ne. Serne spiralnega, kako ima moja sestra, da je panči tle na koleno, ne, ampak jaz sem imela tle prav na glavi, enkrat me... Spiralni zlom. Spiralni zlom, ne, mislim, ni bil spiralni zlom, bil je pa dvakrat dvojni zlom na glavi, ker... Poslušajte, me lahko čisto tako poveste, zakaj to pravzaprav delate, ne, ker jaz sem bil včeraj na terasi, ne, mogoče vam je panči pravila, ki je bil ta sestank, ne, me je profesor pripeljal in ker sem gledal vse to, si pravzaprav nisem bil najasnem, zakaj, kako in zakaj pravzaprav, kaj dobite s tega, mislim, da pravzaprav me se zdaj blazno, mislim, putati se z glavo, skalo, pa tako. Veste, jaz tudi to najprej na začetku mislim, ne, ampak eno gotovo zadovoljstvo pa mačka, potem, mislim, vi morate to samo, mislim, nekako spustiti se morate, veste, z eno vero, pa z enim celotnim svojim, mislim, bistvom, ker jele, jaz sem tudi prej strahovit dvomila, pa sem se bala, pa sem fanči nekako prepričevala, ne pejt, ne bot neumna koza, ne boš samo gor plačala, spet te bojo okol obrnil, ker je zelo lahko verna, veste, naivna, naivni človek, in kar verjame, ker nekako jo lahko vsak prepriča, ne, recimo, zadnjo so jo tudi zvabili, recimo na Zbiljski jezero, ne, so rekli, da je sijajen za drsanje, ne, pa rekli, da v tih letih ne more, pač rekli, da jo bojo vlekli, pač ne, nekako, da so zdaj, veste, tisti otroci imajo nekaj posebno, ali pa več, kot se s tim otroki skupaj, ne, in se nekako svoje zvabilke in jasno se je let udaril, ne, in rejo samo okra in oni pa v smeh in tako naprej, srce mi je prevezano, ne, da sam hotel sem tako šalozni nares, ne, ker pač skoraj bi človek rekel, da je včasih preveč njeno dobroto in njeno lahkovernost zlorabljajo, ne. Tako da, veste, kako je, no, jaz sem pol vsem, ker sem pa videla pol prefančiti s neverjetno spremembo, ne, da je bila prebila nekako zmeri, nekako zagaljenje, ena vase potegnjena, skozi se čepila v tisti svoji čumnati noter, pa kada je prišla, vendar prišla sam gledal na vrt, pa tiste svoje filodendrone, pa pelagonije, ne, kaj jih ima spodi, pa tulpe. No in, veste, in Kanada in pol, sem pa videla to neverjetno spremembo, kako se nekako mirila in postala bila družabna in ker pol večkrat prepila s tisti svoje kolege, posebno Ludvik pa Marjan prijeta večkrat pol na ta rok v četrtkih zvečerne in, veste, in je bilo tako neverjetno spremenjena se mi je izdela, tako da sem še jaz nekako rekla, kako pa to, neče, kakšna posebna zdravila jem, nekako pa mi pa povedala, da se dejansko, da je pristala na tist povabilo takrat nekaj, enkrat so vabil, ne, no, sem tist, jaz sem pol na tist nekako pozabila, ne. Napol sem pa še začela premišljati o tem, veste, kam pa konstantno migreno sem imela vsako noč in tako naprej in tudi nekako ta živčnost, nervoza, skozi vsak večer random brančki pa čajčki pa te stvari, no in pa sem pa le začela takole pred dve meseci, veste, in se strahovit bolj spočutim, nekako olajšanje, nekakšen prevzdignen občutki so to, ne. Res zelo, tudi apetit se mi povečil in tako naprej, ne. Veste. Potem je pogovor za nekaj časa zastal. Neverjetno, kakšen pritisk je danes. Mene tako nekam v prsrd stiska. Vroče je. A tako? A drugače, očeta pa mamo imate še? Ja, še. Z kje pa ste, če smije vprašati? Z Ljubljane. A, z Ljubljane, to Ljubljanče ste? Ja. A, tako. Vidite, tamle pa, tisle tamle, vidite tisto, vidite veliko armeno hišo tamle dol, tisle posestvo.
Trnovčeva kmetija. A, vidite, pred vojno, Trnovc velik posesnik, so imeli čim 150 glav živine. Pa imajo pa danes dva zajca, pa en pravni stroj, pa že tiste pokvarjene, vidite, to je vojska. To naredi tako spredetljive življenje. Pred 5 minutami še minuti, mogoče čez 5 minut pa že na cest pretepen, kaj pa vidite, ali pa recimo vzemo tistega Cirmana, tisto štarijo tam v mednem. Yeah. Pred vojno je zalil z odlično dolinsko kabelco in z perfektno prasetino snabdeval pol Slovenije. Yeah. Pa je danes, danes pa še konzervo pasu, tako mi dobiš. Ne, ne vidite, tako je to. Poglejte v tistenem gozdu tamle, ki yeah. meji z nagrmado, vidite, so pa zadnjič. A tamle dole? Tisle, vidite, yeah. tamle levo v tistih dveh brez noter, ja. Yeah. No, so pa enega kmetiča okoliškega najdele in kmetski delavci bil. Veste, se je pa obesil. Ni možno. To, to se še danes dogaja, ja. Veste, pa smo pa pol zvedeli kasneje, ne, se v cajtnikah ni to pisalo, ne, da ga to nekako zatušajo. Ampak smo pa kasneje zvedeli, da se je pa obesil zaradi tega, ker smo pa zarobili dva prašiča, pa traktor vzeli. To bo zato, ker ni hotel davka plačati za drugi. Tako veste, da. Izsiljujejo, izsiljujejo danes. Tudi to je, že tudi obozga kmeta, že to, to, ki jih je mali, ki izumirajo, že tako pšel kriku, pa, je, pa še te pritisnejo ob tla. Vidite, takole pa sva, si je fest v reme naredil, se va takoj, veste, viste vredi, a ste že kaj jedli danes? Ja, bolj malo, moram priznati, nisem kaj dosti. E, kaj ste pa hranil? Bi lahko mogoče pri vas kaj dobil? Ja, veste, tudi tega običaja nismo imeli, nekak te navale, da bi študentem dajali, ne. Smo vas manči izmenili, ne, da. Če že tako delač, mislim, če imate toliko malo narad, recimo, da si bone, bone nabavili. Vidite, tista lermena bajta je tamde, tamde čes, ja. A, tam. Pa še. To se prav. Tiko preki, tiko preki. To je pa lepo. Ja, če ste ribič, lahko zrabite priliko. A, vidite. Na to mi je pa všeč, rekel vam pa zelo rad. Ja. Tam ne mi je všeč pri tistih brznicah, ki se pen. Krasna je. Mir je tukaj, to je res. Mir je. Taj ne 120 jurev bo verjetno. No, da s to mogoče zglihal. A ja? Ja. Toliko imam rad reke, res. Jaz sem včasih živel tako na kmetih. In je par let sam. In je bilo par takih lepih rek, tam ob Iški, če poznate. Ne, ne. In zdaj, jeste, sem pa že skos v mestu, že dolg časa in se mi zdi, da sem že čist zgubil stik ja. s to naravo, mislim. Ja, sej narava je precej lepo, no. pomiri človeka, to je res, ja. Jaz časa gleda z Mici, kjer je proč Maran gor, ali pa gor proč Goričanom, proč Svet Katarin, a ne da. Ne, veste, kako je. Sej, če vam bo ugajal, se može za eno dobro ceno zmenil tako, da bo vam prav, pa tudi nam. Če te bolj težko plačevalo, ne da. Glede hrane bo pa brez nadaljnega, ne, sej, sva v glavnem obi doma. Sam Mici je precej izostanko, ki ima precej funkcije, veste, za te druščine, nekako so se jo precej obdolžili, a ne. Eminence namreč zelo veliko zahtira od nje. Gleda, in bom jaz nekako mogla z njim govoriti, veste, ker je le malo preveč, ker je v Boga reva že tok na konc, da ne ve, kje se je glava drži, a ne, da deli. Zdaj more, zdaj nazadnje so je rekli še to, da more šivati pa krpati pa likati obleke tem članom, ki so nekako krvnejši, a ne, da. A tale bajta je? Tale bajta je, ja, vidite. Se to je pa lepa bajta, je bela. Ja. Pa veste, velika, je? To je najmanj kok. 8 sopal. Tle, še, tle ba je Štrosmajer živel noter. A ja? Ja. V prejšnjem stoletju še. Sam se jo nekako pol, med vojno je bila porušena. Reke, to med vojno je bila porušena, pa so jo renovirali še enkrat, pa so imeli partizani noter svojo postojanko. OF tiskana je bila ba je noter, noter nekje, pa še pred njoj je bil pol prvi drugi talc v vodah ustreljen tukaj. Ma ne, ja. Pa lepo je bila. Lepo je, res je, ja. Mislim, všeč mi je ta mir, ta tišina. A dobro, brez veze, govorim, zdaj sem že čisto zmešan. Krasen, tale jest, to mi je tako krasen, a to se mi zdi res izreden. To se mi zdi fino, ja. Veste, kako je to, ne? Čist zraven jeza, ne? Čist zraven, ja, čist ob vodi je regije. Oziroma jez, no. Tudi smo mogli zadnji se celo popraviti temelje, ker je voda spodkopavala, veste? Hišo in se začela se sedati. Da se moramo pa spustiti tukaj dol, po tem bregu, ali bova kar tle gor ostala, veste? Ker v spodi je nekak, imamo zdaj velik vrata popravila, pa moramo pa vhod. Se moramo s takim mehnim čovničkom zapelati okoli hiše, ker je vhod pri drugih vratih, veste, od ozadi skozi vrt, ja. Pa bomo mogli zdaj res malo neroden je, ampak gre, vse smo enega možaka najeli. Zdaj ga so srednike rešil na kosilo. Krasno. Ja. On, pogledajte se, tam je pa fanči gor na balkonu. Pa res, fanči. Fanči! Fanči! Neč ne sliš.